Gre za zračne boje z radijsko vodenimi modeli letal iz prve in druge svetovne vojne. Ti modeli so makete, se pravi narejeni v merilu 1:12 in so opremljeni s pogonskim motorčkom, ki lahko bodisi motor z notranjim izgorevanjem ali pa elektromotor. Takšne modele je sicer možno kupiti, a praviloma jih modelarji izdelajo sami. Pred začetkom tekme pa na vsakega navežejo poseben trak. Ta trak je dolg recimo tam 5-7 metrov, odvisno od kategorije. To je iz takega papirja in v zračni bitki skuša model nasprotniku, se pravi drugemu modelu, ta trak odtrga. Bodi si, da ga zadene s trupom ali s propelerjem. Cilj pilotov je torej v 7 minutah, kolikor traja posamezni zračni boj, pretrgati čim več trakov nasprotnikovih letal in ohraniti trak na svojem letalu nepoškodovan. Zato pa je potrebnih zelo veliko vaj. Zelo hitro razbiješ letalo, če nimaš občutka za letenje. In zaradi tega smo mi ustanovili prav, da bi rekel tole šolo, modelarsko šolo. Vzorno so uredili letalsko stezo in okolico ter se lotili učenja in priprave pilotov za tekmovanja, na katerih belokranjski modelarji dosegajo odlične rezultate. 2 oziroma 3 leta nazaj smo imeli državnega prvaka, Sandi Žuženja, ki je kar 2 leta zaporedom bil državni prvak. Sicer pa rezultati na tekmovanjih niso najpomembnejši. Bolj pomembno je, da z izdelovanjem modelov letal in tekmovanji z njimi modelarji razvijajo ročne spretnosti, delovne navade in spretnost radijskega vodenja modelov, pravijo modelarji.